Dober večer, danes se vam oglašam iz moje terase, iz naše terase, čudovite terase, kako lepo je, ko je zdaj toplo, sončno, mene čisto nič ne moti, če je zunaj 30 stopinj, pomeni, da smo lahko čim več časa zunaj. Upam, da ste dobro, upam, da lepo preživljate ta junij, ki astrologi pravijo, da je malce bolj težek za nas, da je veliko razčiščevanja, veliko soočanja in tako naprej. Jaz ga lepo preživljam, vsekakor tudi začutim te spone in pace, tako da note misli, da je to zdaj sem tako. Jaz prav tako čutim, če ne čutim prav pri meni, čutim pri mojih otrocih, čutim pri sodelavcih, čutim pri poslovnih partnerjih tam, kjer sem, ampak normalno čutim, da se dogajajo spremembe in to pač vzamem z rezervo in rečem, danes je tako, jutri bo že malce drugače. Ok, danes sem izbrala eno tako temo, ki se mi je zdela dokaj pomembna iz dveh naslovov. Najprej to zaradi tega, ker čisto vsaka uspešna poslovna ženska ni žrtev, ampak je vedno v vlogi zmagovalke. In ta druga zadeva, da vedno ta uspešna poslovna ženska misli, da pač ona je tista, ki pač ne more kdaj zajamrati, poiskati pomoči, ampak predvsem je ona tista, ki vsem daje. In jaz sem obdana, jaz moram priznati, da sem obdana s takimi mojimi prijateljicami, ker kar konstantno mislijo, da kar morajo dajati. V resnici je pa včasih v redu, tudi če rečejo, zdaj bi pa jaz rada nekaj dobila. In to ni dobro, to je tista vloga, ki nastopa in se mi je zdelo smiselno, da to vlogo odprem in da se mogoče malce pogovorimo, zakaj tudi čutim, da se je dobro pogovarjati o tej temi. Jaz se spomnim, ko je moja knjiga izšla, seveda preberem, se vedno preden se vam javim, ko je moja knjiga izšla, je veliko žensk me kontaktiralo, predvsem, kjer so se poiskale ali pa poistovetile točno s to temo, ki jo danes izpostavljam. To pomeni, po moje so upale samo meni napisati, ker jih ne poznam, ali pa deliti z mano izkušnjo, ker so me začutile na tej vsebini, to pomeni, to je ta odlomek, zanjo je preprosto, si prepričana ne sodi, kjer prav govorimo o tem, kako sem skozi močna in ljudje ne zmorejo in mislijo, Tanja vse zmore in potem konkretno pokaže svojo ranljivost in pol naenkrat se ljudje zgubijo, ker niso tega navajeni. Mogoče sem ta refren, čisto kratek. To vrstnih bolečin je na poti do pristne sreče mnogo. Zaupala sem ti jih le nekaj. Zakaj? Ker ti želim pokazati, da vsak tvoj boj, vsaka bolečina, vsak jok in neprespana noč niso znak šibkosti ali neuspeha. To so tvoji treningi. Če ga dobro praviš, ne da bi vmes obupala, te zagotovo čaka nagrada. In potem opišem konkretno moje bolečine, ki so se dogajale v času nosečnosti, v času službe, včasih tako, na 4 poglavjih, močno in predvsem tudi tle sem točno začutila, katere ženske so se našle so se vse zmagovalke, uspešne, poslovne, kjer so mi želele dušo tako predati in povedati, da pa res je, da pa ni vedno vse tako rožnato. In sicer, to si damo same, to vlogo, tako da to bo zdaj mogoče malce koga malce čudno, kako je to možno, da o tem govorimo. Marsikatera uspešna poslovna ženska bo mal delila primere. Ko me vpraša ženska, kako naj pove partnerju, da ne sodita več skupaj v vezo, pa jaz rečem, kaj če bi iskreno povedala, tako ženstveno, ranljivo, mu, da nisi več srečna. Kakšna je prva reakcija? To pa že ne, jaz ranljivo, se mi bo posmehoval. Pridemo v službo, to vam dajem konkretne primere, ki se res dogajajo. Pridemo v službo in rečemo, kako naj rečem šefu, kar naprej me napada, kar naprej neki hoče od mene, prav čuti in kako je nespoštljiv do mene, da rečemo šefu konkretno, dragi vodja, izredno me boli, počutim se tako nemočna, tako nespoštovana, ko mi rečete kaj takega. Kakšna reakcija ženske, močne ženske, uspešne ženske, kako ženska odreagira? Absolutno tega ne bo povedala. Absolutno, to pa že ne bo pokazala svojo ranljivost. In potem pridemo do glavnih žensk, do poslovnih uspešnih žensk in res me zanima, zelo vesela bom vašega predloga, če poznate kakšno poslovno žensko, ki je uspešna in vodi krasno podjetje, da je v ženski energiji. Tako čist iskreno, zelo vesela bom, ker nekaj jih je.
res nekaj jih je prav, mogoče ne bi zdaj naštevala eno drugo, ampak koga se vi spomnite, ko rečete, zelo, zelo všeč mi je, ker je taka prava ženska energija, topla, nežna, ni tako zahtevna do sebe, zna se sprostiti, v resnici pa tudi zna pohvaliti, sebe pohvaliti in tako naprej. Tako da iskrena hvala, če mi boste pisali, ker me res, res zanima, katere bi bile te ženske, katere vi vidite kot uspešne poslovne ženske. Zaradi tega, ker me marsikdaj, ko se zdaj spomnim za nazaj, ko je kaka mladenka prišla k meni ali pa kaka študentka in je rekla, kako me občuduje, še v tisti moji moški energiji, takrat mi je ful godilo in se rekel, wow, tako fajn je imeti neke svoje cilje danes srčno upam, da me občudujejo v tej energiji, v ženski energiji, zaradi tega, ker bojo lahko dosti bolj uspešne. No, ampak, če mi nastopamo v ženski energiji in če pridemo z žensko energijo, je naše srce odprto in na drugi strani tudi odpremo srce. Ne glede na to, ali je to moški ali je to ženska. Tudi, če imate občutek, da se vam bo nekdo posmehoval, da ne bo to sprejel, da bo drugače, to je vaš občutek. To ne veste, kakšni so občutki od te osebe. Ja, valjda, da vem, če jo pa poznam. Ne, ni res. To ste takoj povezali, kakšen bi bil vaš občutek. Zato poskušajte gledati na ljudi, če je kdo nežen, kaj vam sporoča. Če pa v primeru, da vi rečete, oj, skozi je jokica, vedno se sem zjoče, nič drugega ne zna slišati, vedno samo jamra, potem absolutno ste še veliko v moški energiji in ne želite slišati konkretno, kaj vam ta oseba želi povedati. Ampak to ni zdaj. To je samo kot intermezzo za to, zakaj sem odprla ta video. In največkrat vse te zmagovalke, uspešne poslovne ženske, pa ne rabi biti uspešne poslovne ženske, bom tako rekla, zmagovalke so za mene je uspešna ženska. Bom prvo začela drugače. Kdo je moja vzornica? Moja vzornica je oseba, ki je danes v svojem stebru, lahko da je samo gospodinja, lahko da je, ne vem, dela v računovodstvu. Jaz imam veliko mojih vzornic v našem podjetju, ki so res krasne. So v svojem stebru, počnejo svoje delo, pravijo dobro, znajo in sprejemajo druge in kadarkoli želijo, karkoli sporočiti, tudi ne glede je dobro ali malo manj dobro, povejo na res krasen ženski način. Ena izmed takih je vsekakor naša direktorica financ, kjer je finančnica in kadarkoli reče, pove na zelo ženski način. Vsekakor jih je še več, ampak to je lepo slišati, ko ženska ostane v svoji ženski vlogi. Vsekakor ima pa tudi mogoče ona izziv, da pokaže svojo bolečino, da ne zmore. In danes upam, da bomo v teh 15 minutah vam poskušala pokazati, da je prav, da tudi vi pokažete, da ste ranljive. Vsekakor ne bom razlagala celotnega poglavja v knjigi, kjer opišem, ko se je moj mož prvič soočil s to mojo ranljivostjo, da se je te ranljivosti ustrašil, ker se ni zaljubil v tako žensko, on se je zaljubil v močno žensko. V resnici je pa Tanja tista nežika navznotri, ne samo Tanja, marsikatera, ki zdaj to spremlja in gleda in vse, kar želi biti mamica, žena in tako dobra do svojih sodelavcev, ne želi samo dejanja, ampak želi z občutki graditi odnos. In pa bom tudi prebrala, ena mi je celo dovolila, da lahko preberem, ena izmed boginj, ki me zdaj spremlja, mi je dovolila, da preberem, ampak meni same take boginje hodijo. Meni pridejo same take boginje, to pomeni, so močne, uspešne, v svojem stebru na nek način in mislijo, da je vse prav, ne upajo iz usti, da rečejo, mogoče pa ni tako dobro, nisem, ne vem, pri otrocih, mogoče pa ni tako dobro pri partnerju, mogoče pa ni tako dobro, zaradi tega, ker čutimo, da smo dobre samo takrat, ko imamo okoli sebe vse dobro. Ampak marsikdo od vas ve, da imate raje ljudi, ki konkretno pokažejo bolečino in potem jih spremljate. In zakaj tega vi ne bi počeli? Kaj bi bil ta izziv? Kaj bi bilo to? Že jaz se spomnim, ko mi je rekla PR-ovka, mogoče si pa malo preveč perfekt. Kaj, če bi mogoče imela pa kako strgano nogavico ali pa mogoče ne bi imela tako poštimane frizure? Jaz srčno upam, da vam zdaj dokazujem, da nisem perfekt. V videu sem vam poleti povedala, izdala zgodbo,
kako sem se počutila nesrečno, zato ker sem pristopala drugače do mojega sina. In skozi moje zgodbe, skozi moje primere vam želim pokazati, da je čisto dovolj, da ste samo ženska, da ženske nismo nagnjene k tekmovanju, da ženske nismo nagnjene k temu, da dokazujemo, obvladamo se, da z dejanji pokažemo, kako smo uspešni, ampak da smo ženske nagnjene k temu, da ostanemo v svoji ženski energiji in s to žensko energijo vodimo podjetje naprej. In marsikdo me vpraša, ali to pomeni, ko bom šel v žensko energijo, ko bom šla v žensko energijo, ali bom še tako uspešna. Jaz ne znam za druge povedati. Ja, znam za moje stranke povedati. Vsekakor, ker imam od žensk, sem prepričana, da vsaka od njih je bolj uspešna. Sem pa tudi prepričana pri moških, zaradi tega, ker si dovolijo poslušati srce, da so bolj uspešni. Moje stranke sem prepričana, da so bolj uspešne in da tudi one to mislijo. Zaradi tega, ker so v svojem stebru, sledijo sebi in tako tudi vodijo naprej. Tako da, ni potrebno biti na vseh koncih najboljši. V družini, v službi, pri prijateljih, urejen v popolnosti, v poslu, kot vodja, skuhati najboljše. Ne gre. Smo samo ljudje, smo samo osebe, smo samo ženske, ki tudi mi potrebujemo svoj čas zase. Tako da, res vas lepo prosim, da si dovolite kdaj pokazati to svojo ranljivost, zaradi tega, ker sem prepričana, da boste marsikatera vrata odprli, ali pa tako, vrata do srca odprli, ali je to v podjetju, ali je to v ljubezni, to pomeni pri partnerju. Mislim tako, moj partner, ki se je to prvič zgodilo, je bil šokiran, ampak potem sem pa videla, da je prvi začutil, da je lahko on tisti, ki me zaščiti, ki mi daje varnost in na tak način se jaz lahko počutim zraven njega varna in da lahko malo spustim, da ne rabim biti popolna, res popolna. No, in bom prebrala od boginje, še to, iskrena hvala, čisto vsem damam, karkoli vas je. Jaz imam tem do leta 2030, to pomeni veliko tem imam, ki bi jih rada odprla in jih bomo odprli. Ena tema je tudi varanje. Zakaj se toliko vara, zakaj ženske varajo, zakaj se to dogaja. Ta tema bo naslednjič. Potem, zakaj je pomemben odnos tako v družini, kako se ta odnos zrcali, naprimer z mojim bratom, z mojo mamo, z mojim, očetom, pa očetovim bratom in tako naprej. Ker včasih mislimo, da to ni pomembno. To je zelo pomembno. Zelo pomembno. Koliko imam vsebin in tem, jaz kar ne vem, katero prej, vem pa nekaj drugega, da tiste, katere so se mi zdele najbolj aktualne in katere ste napisale večkrat, da sem začutila bolečino, ko ste pisale, tiste sem vzela na pot v križarjenju. Tiste bodo, te case bomo delale, konkretno te case bomo delale, to bomo, asociacije imele na to, primere, po parih, noro, to si želim. Želim si, da vse tisto, kar mislite, da ne upate povedati, da boste dobile primere, da mogoče tudi ne boste rabile izdati svojih skrivnosti, ampak da bojo odgovori prišli. Nekaj bo prišli do vas, nekaj jih boste pa dobili od tistih oseb, ker bodo podobne se družile z vami. Tako da res si želim, da pridejo močne ženske, da jih spremenimo v krasne ženske z žensko energijo. To si pa srčno želim. Da pridejo ženske, kjer boste nosile oblekice, kjer se boste smejale, kjer boste plesale, kjer si boste pomagale, tako kot ste se prebrale v mojem zadnjem poglavju, kjer govorimo o ženskah. Tako. Ok, vprašanje, ki mi ga je postavila dama, ena izmed boginj, se glasi. Kako iti čez to, ko si ranjen ali pa ko si ranjena, ko te dejansko nekdo na osebnem nivoju globoko prizadane? Najprej, kaj bi predlagala? Ko te nekdo globoko prizadane, pokažeš, da si prizadet. Pokažeš, da si prizadet. Konkretno rečeš. Zdaj me pa to tako zabolelo. Čutim tako močno bolečino. Ne, ženske ne rabimo narediti poker fejsa, pokazati, kako smo močne.
in reči, wow, mi vse zmoremo. To je prva zadeva. Odprite se, pokažite, da vas je to zabolelo. Kako bomo učili svoje otroke, če mi tega ne poskušamo pokazati? Jaz mojemu otroku pokažem, kako me je zdaj zabolelo, Tijan, ko si mi to rekel, ali pa Tristan. Prav boli me, prav čutim to bolečino. In potem vem, da tudi njega boli, ampak rečem, lej, povej mi, zakaj si to mi povedal, na kakšen način, zakaj in tako naprej. Ana? Poskušajte, drage moje, govoriti z žensko energijo. Ne ubijajte, ne id s tem naprej, da kastrirate moške. Se spomnite, ko rečem, režete jajc. Ne rezati jajc. Kaj boste s tem naredile? Moški si nikoli ne bo dovolil, da se ženska z njemu kosa v umu. Ko se moški in moški skregata, nastopita dva uma in potem ona dva to zglihata na kakmu pivu, na kakem, ne vem, kamorkoli boste šla. Ko pa moški nastopa v umu in ženska gre v v bojišče. Ne predlagam, resno mislim, da se takrat umaknemo in delujemo iz ženske energije. In ko ženska nastopi in reče, kako me to boli, kako me prizadaneš, kako mi pokažeš, da sem nevredna, ko mu pokaže ženska, kaj naredite s tem? Vrnete to bolečino nazaj. In ko vrnete to bolečino nazaj, vi ste povedali, ste se ščistili, ste naredili nekaj, vrnete te osebi in ta oseba, ona predeluje, ona se ukvarja s tem. Zakaj mislite, kakšen je, ne ponavadi slišim, brez čustev je, brez vsega, seveda da je, ker mu nihče ni znal tega pokazati. Ampak sedaj ste vi na tej vlogi, da mu to lahko pokažete. Tako da, gledam, koliko je ura. To je tema, ki bi lahko govorila o tej temi. O tej temi bi se lahko pogovarjala po moje dneve in noči. Zaradi tega, ker sem jaz delovala zelo v moški energiji. To pomeni, ne nastanete v moški energiji zato, ker bi vi tako želeli. Življenje vas privede. Življenje vas privede do tega, če ste v družini, ko ste bile male, mogle zelo hitro poskrbeti zase in se postaviti v svoje, ne vem, prevzeti odgovornost zase. Takrat se največkrat to zgodi. Postanete močne in želite iti naprej. Drugi tak primer je, ko ste ranjene, ko ste bile ranjene v prvi ljubezni in se veste, ko brezpogojno ljubite, ker prva ljubezen nima nekih predsodkov, je to dobro, je to ni dobro, ne dela samo srce dela, to je brezpogojna ljubezen in takrat se čutite močno prizadeti. Takrat, ko date nekomu srce, dušo, telo, v resnici pa dobite nazaj bumerang in takrat se zaprete in rečete, tega si pa več ne bom dovolila. In ta tretja zadeva, katera je, se to največkrat zgodi v službi. To pomeni, če nismo imeli staršev, ki bi nastopali na način, da bi bili uspešni in smo skozi videli to in smo gledali in občudovali te ljudi, potem mislimo, da je to edina pot. Ne znam vam povedati, a je bila to edina pot, prava pot, ki sem jo delala, vem pa nekaj drugega, da sem danes 10-krat bolj uspešna. Za žensko energijo. In tudi ko začutim, da je moški, ali ne moški, da je ženska na drugi strani z menoj v moji stari vlogi preračunljivosti, analiziranja, dokazovanja, jo ustavim, vedno jo ustavim in jo vrnem nazaj, kdo v resnici je. Da naj začne in najde svojo ljubezen do sebe. Ker to samo pomeni, da smo prezahtevne, preveč želimo od sebe, v resnici pa, da si rečemo, krasne smo. Poglej, kaj smo naredile. In to je tisto, kar pravim. Dajte za Božjo voljo narediti svot analizo zaradi sebe, zato da se boste sprejeli. In tisto, kar imate pluse in priložnosti, jih boste oplemenitili. Tisto, kar so pa minusi, so pa to, da jih ozavestite. Če vam nekdo reče, prestroga si, ne da rečeš, ja, saj vem, ampak da začneš razmišljati, pa res sem mogoče malce prestroga, odkje se mi to dogaja, kako razmišljam, zdaj, če sem prestroga, kaj mi to lahko povzroči, da se ljudje bojo upali, ne bodo upali povedati svoje mnenje, ne bodo izrazili svojih idej in tako naprej. Vse je v nas, čisto vsaka zadeva je znotraj nas. Kako bi vas rada stisnila
In spomnimo se, danes mi je rekla moja na predavanju, ena izmed kolegic je rekla, Tanja, čutim, da rabite objem. Se spomnimo, kar smo rekli. Včasih tudi, če želimo koga objeti in čutimo, da ta oseba ni pripravljena, rečemo Tanja, ali jaz rabim objem, potrebujem objem, ali čutim, da potrebujete objem. In takrat bo dosti lažje, boste to tudi naredili. Drage moje, vsak, ali pa tako bom rekla, vsak izziv je samo ena dobra preizkušnja za vas, kako boste stopila naprej, oziroma kako boste stopila, kako boste naredila naslednji korak. In če ga boste naredila tako, da ga boste naredila žensko energijo in se odločila, zakaj mi to sporoča, boste marsikateri odgovor dobila, preden bo sploh ta odgovor prišel do vas. Jaz se res veselim, evo, naslednji teden tudi dam reklamo ven, oziroma reklamo, ne vem, je to dobra reklama, na našem križarjenju. Zelo vesela sem, marsikatero dobro misel tudi delim na moji spletni strani, tako da pojdite, poglejte, vse, kar pa si želim, da res smo ženske, samo v ženski energiji in žensko pohvalimo, povejte ji, kako je lepa, povejte ji, kako je pametna, povejte ji, da je lepo oblečena, povejte ji, da jo spoštujete, zato ker zna mirno reševati izzive. Vprašajte, kako to počne. Učite se ena od druge. To je najlepše in največ se bomo na tak način naučile. Hvala vam, ker ste danes z menoj, mislim, da je to dovolj. Se poslavljam in se vidimo v četrtek. Do takrat vam pa kako lepo misel podelim, predvsem misel, ki je meni pomagala delati spremembe. Vse, karkoli delim z vami, delim to, kjer sem sama šla skozi te spremembe. In se danes vedno rečem, vsaka moja napaka je bila odlična izkušnja, da sem danes tukaj in vem, da bom vsak dan boljša oseba. Čau, čau!